Najlepše pa, ko vlog začnemo takole zgodi, pa ko ga začnem z vprašanjem, Primož, kam gremo pa danes? Vi se zgodi in danes gremo na VRC Hrvaška. Zame je prvič sploh VRC, vaš je pa že bil in mislim, da bo kar zanimivo. Evo, mi smo spet zaupali Googlu, ta nas je pelil lih malo bolj po svoje, ampak neč hudo, imamo en fin avto, fajn teren, cesta tudi ni tako slaba, no, tako da je prav fajn. Najprej sem mislil, da gre sam za en umazen asfalt, pa mi je bilo pa hitro jasen, da ne. Ampak je ful lep makadam. Lep makadam, pa počas gremo, tako da ni panike. Zdaj, avto bo povedala kaj malo kasnej. Je pa že v bistvu star znanc. Kuha sva imela že v dizelski in priključno hibridni verziji, tale pa ima kasnej. Zdaj pa preden dočakamo, da se rally začne na tem stageu, na katerega gremo, bo pa na hitro pokazala še tole kugo za nama. Tako, kot sem že prej rekla, v opremi ST-Line X in pa s pogonskim sklopom, ki ga še niso imela na testu. Se pravi, gre za hibrida, tazga navadenega, se pravi, ne blagega, ne priključnega, ampak tazga klasičnega, ki dela čisto avtomatsko, tako, kot njemu paše in tako, kot on ve, da je najbolj optimalno za vašo vožnjo, za vašo uporabo. In nasploh, meni se zdi to v bistvu najboljša kombinacija do zdaj. Pa da se na vsem modlic furov skuhal na relije, so še mi dva zapeljala, pač pohlejte, fotomodlic ima res bolane slike iz teha relija in ne bom žal. Ja, pa tudi zdaj vidim, zakaj se on tokrat s tole kugo vozil, ker je res lihta prava za take izlete. Pa tudi, ker je malo bolj odmaknjena od tal, tudi lahko kamper pleza. Sploh pa tista, če bi imela ta še štirikolesni pogon, je bilo pa še malo bolj zabavno, ampak na srečo je danes suho, tako da tega niti ne bomo rabili. Zdaj pa Primož, pejte malo bližje pokazati. Ok, pri ST-Line opremi je značilno, da ima take bolj športne, agresivne odbijače, se pravi ST-Line odbijači spredaj zadej, vse te obrobe pa prahovi so v barvi vozila, pa za ST-Line je značilno še tale sprednja mreža se zajem zraka v taki črni sijaj barvi, pa tudi premeglenk so taki lepi dodatki. Na stranskem profilu oči padajo tale 18-palčne platišča, mislim, da so tole rock metallic barva, potem črne strešnje sani, pa zatrnjena stekla, ki ful podarja tudi barva teha avto, oziroma same kontrast, ali bela biserna barva, pa črni dodatki, črne obrube okrog stekl, popolno. Pa čisto pravitsko en meni je zadnji del kuhe najlepši, ne vem, tele linije, pa tele črne obrube okrog zadnjih luči, mi res paše na tole barvo, pa vidimo tudi po izpušnih nastavkih, da je pač tale kuga lih ma bel nabrita, res ji pašejo, pa tudi tale športni difuzor še poudari tale bel agresivno plat ST-Line kuge. Že na zadnje, ko sem imela na testu kugo, sem že poudaril, da mi je bilo najbolj všeč to, da so sedeži zadej tudi pomični naprej in nazaj, pa tudi po naklonu jih lahko prilagajate, tako da se res lahko odpočijete. Pa kakor vidite, prostora tukaj je res ogromno. Spet ogreva na zadnja dva sedeža, USB polnilne reže, pa tudi tukaj imamo tele žepke. Sedeži, kot vidite, so iz dveh različnih materialov, se pravi iz alkantare za boljši oprijem, na robovih pa usnje z rdečimi kontrastnimi šivi. Tole res zgleda super. Z piko na i imamo pa še črn strop, ki vse skupaj v notranjosti malo tesni in naredi še malo bolj tako športno. Športni pridih je pa še bolj prisoten na sprednjem delu. Tukaj imamo eno letvico, ki malo imitira karbon, pa ogromno enih dodatkov v rdeči barvi, seveda tudi te kontrastni šivi tukaj, pa na sedežih, na volanu. Tukaj imamo tudi perforirano usnje, tako da ta volan je za v roke res super.
Pol pa seveda še tiste fajne stvari, ki so meni res všeč, se pravi digitalen zaslon pri vozniku, head-up display, se pravi na tistem stekelcu se projicira, sync sistem, seveda tudi zmožnost Apple CarPlaya in pa Android Auta. In pa če naštejem še lih mečkano dodatne opreme, ki ta Kuga jo ima res ogromno, bom začel kar pri Bang & Olufsen ozvočenju, ki poskrbi za super izkušnjo, glede na to, da je ta avto hibrid, je zelo tih, tako da paše, da imate tudi kakovosten zvok v notranjosti. Pa seveda parkirna kamera spredaj zadaj, pa med temi asistenčnimi sistemi najdemo tudi radarski tempomat, pa lane assist, pa tudi v bistvu pomoč pri vožnji, ki načeloma je že skoraj avtonomna, ne morete jo pustiti lih same, ampak takole, če držite volan, ga praktično samo držite, avto pa sam lepo vodi po sredini pasu. Pa seveda kamera za nadzor prometa spredaj, avtomatska klima, ogrevani sedeži spredaj zadaj, zimski paket vključuje potem še ogrevan volan pa ogrevano vetrobransko steklo. To je pa to, jaz ne bi več nakladal. Tukaj so seveda še tele predpražniki gumijasti, ki so original za tole Kugo, zraven dobite tudi korito v prtljažniku in so v bistvu res fajn, temu avtu pašejo, sploh za tiste, ki radi aktivno preživljajo svoj prosti čas. Take tepihe je veliko lažje očistiti, kakšnega blata, kakšne umazanije, sploh mokrote, tako da jaz jih priporočil čisto vsakmo, ki vzame Kugo. Zdaj pa se gremo mečkan zapelat, da v bistvu ujamemo naš timing in gremo pogledati rajli. Zdaj pa, ki smo že na poti, lahko še malo poveva od same vožnje, pa tudi pogonskega sklopa, tako da boste vedeli, zakaj se gre. Zdaj, jaz moram povdariti, da pri ST-Line opremi, poleg videza, je meni všeč tudi vozna dinamika, ki je rahlo spremenjena. Avto je malenkost bolj čvrst, tudi pri voznem profilu sport se tudi volan mečkano jača, pa tudi občutljivost pedalke za plin. Ampak nasploh se mi zdi, pa sva ne dolgo nazaj imela Kugo na testu, ampak s titanijom opremo, tale pri ST-Line je pa enostavno malo bolj taka, kako bi rekel, malo bolj našpičena, malo bolj direktna. Tudi sam občutek na volanu je meni res izredno všeč. Ja, pa tudi zato, ker ima športno podvozje. Ja, tako je. In avto res lepo premaguje tudi kakšne malo bolj luštne ovinke, ki jih je na tej poti ogromno. Je pa res, da je tudi cesta po večini precej slaba in avto tudi lukne lepo požira. Pa še ena pohvala, avto ima že kar nekaj prevoženih kilometrov in armaturka ima nobenih čtičkov. Nasploh celotna notranjost je super, kar se tega tiče. Zdaj pa Primož, par besed o agregatu. Ok, še pridem bi šla na agregat. Pač mi dosti bila navdušena že ta prvič, ko so vozila tale Kuga. Sicer je bila v dizelski verziji, poraba je bila tudi bolana. Ti si bil tukaj navdušen, da si še par tednov jokal za tistim avtom. Tale ima pa v bistvu Duratec Hybrid bencinski motor, seveda s hibridno pomočjo. 2,5 litrski, 190 konjev, pa z baterijo 1,1 kWh. In vse to nanese s porabo koliko? Pod 6 litrov. Ja, pod 6 litrov se mi vozimo, s tem, da je avto do konca naložen praktično. Tudi v prtažniku je par takih okrepčil, tako da tudi tisto nekaj nanese. Ampak nasploh se mi zdi, da delovanje tega hibrida pač se ne veš, da dela. Recimo tukaj lahko pogledam statistiko. V zadnjih 100 kilometrih smo 15 kilometrov naredili samo na elektriko, s tem, da smo imeli kar veliko avtoceste, kjer se v bistvu samo elektromotor bolj poredko oklapla, sploh na te relacije, ki je bilo ogromno enih klancev, tako da je bolj, kaj ne, motor rabil pomoč elektrike, nismo pa mogli voziti veliko na elektriko. Ampak to pomeni, da v bistvu na celoten tank, ki ima nekje 700-800 km dosega, naredite že kar nekaj električnih kilometrov. Še več pa, če se večino cajta vozite pač v mestu oziroma na regionalnih cestah, kjer je ogromno tudi enih padcev in takrat lahko avto pele samo na elektriko. Pa k temu veliko pripomore tudi regenerativno zaviranje. Tako ja, nasploh vi ne rabite, tukaj lahko praktično vozite z eno pedalko, samo za plin. Ko jo spustite in če imate tukaj vklopljeno tudi to opcijo L, avto sam zavira še malo močnej in pač tako zbira to električno energijo. Ni se vam treba pa ukvarjati s polnenjem, tako da tukaj je pa res en ogromen bonus. Praktično se samo vozite, kot bi se vozili z normalnim avtom. Pač ok, med vozijo zdaj probajo dizla, priključna hibrida in hibrida in vsaj jaz pa moja, no to Andraž se strinja, da bi skor najrajš zbral hibrida, zaradi tega, ker ne rabiš nič planirati, nič skrbiti, poraba je super, nizka. Pa še opcija ima 4-kolesnega pogona, ta sicer nima, ampak je opcija.
Okay, mi smo bili na stageu 3 ure prej, da smo si zagotovili v redu razgled, fajn mesta, klopce. Da smo sploh lahko prišli sem v bistvu, ker če ne, po enem času pač prepovejo hojo čez cesto, tako da praktično je tako prav, a ne. Tako da zdaj pa malo bova posnela, pa bova pa malo uživala. Tako da naglejte se tele akcije, ker jaz mislim, da bo kar pestro. In tule nad nama je že v bistvu kamera, uradna kamera do RC-ja, tako da po mojem bo res pošto. In kva ne rečem, kratko pa sladko, a ne, v bistvu, ker tele tako hitro minejo, sploh teh ta prvih par, ta hitrih, to švignejo mimo parih minutah. Ampak je ful fajn, res je ful fajn. Telo všeč, a ne? Ja. Ja, meni tudi, tako da z veseljem še kdaj ponovimo. Drugi že ima še bokse. Ja, definitivno, malo še pogledati, kako je to. Tam se je bilo tudi sajta, no, tako da... Pa da vidimo razliko, a ne, kako je pri nas v Vipavski, pa kako tukaj delajo. Še na parih bo šlo mem. Mi se bomo počas probali zdaj zgužvati ven iz tega parkinga, tako da to je to. Upam, da ste uživali, pa se vidimo v naslednjem.